se znova kandidirali za župana Ljubljane? Še dni časa. Lejte, bi se znova zdaj, ko spreneveda nekaj tiško pri državnogorskih volitvah, bomo čakali do zadnjega dneva, da boste povedali svojo odločitev. Ali boste znova kandidirali? Kakšen bo spreneveda pri državnogorskih volitvah? Povedali ste, da ne boste šli v stranko, da ne boste kandidirali? Daj sem to povedal. Lejte, lahko z gotovostjo zanikate, da boste kandidirali. Ne samo moment, prosim, da to razčistimo. Takrat, ko sem jaz govoril, da sigurno ne grem na parlamentarne volitve, je bilo tudi moja stavišče iz enega samega razloga. Nisem hotel tudi razmišljati, dokaj smo imeli vlado. Kajti vlada, ki je bila takrat na oblasti, je bila vlada, ki sem jaz podprl. In čak karkoli bi rekel, da sploh o tem razmišljam, ko nilo, da pač porivam nek nož v hrbe tej vladi, to nisem hotel. Ko je bila vlada razpuščena, ko je bil parlament razpuščen, potem pa drugo. In enako bom tudi naredil, povedal bom odločitev ne v sredo, prej ne. A lahko zagotovo ste zanikate, da boste kandidirali? Ne, ne drugo. Ne potrdite, ne zanikate. Razmišljate pa o tem, to pa lahko poveste. Po možnosti. Jaz sem pa mislil, da to dobro zmisli zakonnik, ne, da je.